Stardock je v svoji dolgi zgodovini izdal že mnogo odličnih naslovov, eden od njih pa je bil tudi Fallen Enchantress. Zaradi stila podobnega Age of Wonders je bila instantni uspeh in nadaljevanje je bilo zagotovljeno. Leto pozneje smo dobili Sorcerer King, ki je mnogo stvari prevzel od Enchantress, a je bil risankastega izgleda, imel pa je tudi zanimivejši cilj. Naim je bil namreč sveže pogubljen, vlada pa mu je tiran, nadvse zlobnico Brnik. Igrali ste kot eden od njegovih služabnikov, ki je imel poln kufer svojega vladarja in se ga je odločil odstaviti. Sorcerer King je sploh na podlagi svojega Monty Python humorja sicer veljal za vredno nadaljevanje, je vseeno dobil malce slabše ocene. Glavni razlog za to je bila predvsem umetna inteligenca, ki je bila na čase obupna, včasih pa se v početku igre sploh ni premaknila z mesta, česar niste opazili kar nekaj časa, to pa je pomenilo nepotrebno zapravljanje časa. Pa preidimo na Rivals. Medtem ko ste želeli prej sopotnika le ustaviti, je tokrat vaš cilj bolj optimističen. Postaviti se želite na njegovo raven in postati bog. A tudi Copernik ima svoje cilje. Tekom igre namreč uničuje čarobne kristale, ki se nahajajo po celotni mapi. Če jih uniči dovolj, postane neumrljiv in to je za vas, ki svojega šefa ne marate preveč, slaba novica. Zaradi tega se prižnete širiti, graditi nove baze, novačiti enote in na splošno početi vse, da jim ušli na živce in ga ustavili. Vse razen cilja, dveh novih frakcij, škrato in nesmrtnežev ter novih nalog je ostalo povsem identično. Aja, ba je par izboljšav prijela tudi umetna inteligenca, a nisem opazil kakšne bistvene razlike. Res pa je, da v par igrah, ki sem jih igral, ni nikoli ostala na začetnem mestu kot kakšen retardiran hlod, ampak se je pričela aktivno širiti. Zdaj ne vem, ali gre le za srečo ali ne, ampak sklepam, da so pri Stardocku uspeli odpraviti ta precejšnji hrošč, ki je mnogim uničeval zadovoljstvo pri igranju. Skratka, tako kot pri Sorcerer King gre poslednjo tudi pri Rivals za klasično fantazijsko strategijo v stilu Age of Wonders, kjer začnete v eno bazo, nato pa se počasi širite. Ker je svet poln različnih monstrunov in banditov, boste potrebovali vojsko. Enote lahko gradite v vaših bazah, dober vir pa so tudi naloge, ki vas občasno nadgradijo z novo skupino vojakov. Je pa potrebno omeniti, da fokus igre ni gradnja čim več enot, ampak je bolje imeti par elitnih skupin, ki se lažje postavijo po robu vojski za vojski, ki jih Copernik pošilja nad vas. A na srečo v boju niste sami. Po zemlji videa se namreč nahaja tudi več manjših frakcij, s katerimi se lahko združite. Če to ni možno, pa jih je priporočljivo uničiti, saj jih drugače Copernik prej ali slej premami na svojo stran. Ko se dve skupini vojakov srečate na zemljevidu, se kamera premakne na ločeno bojišče, kjer se v potezni bitki pomerita med seboj. Skoraj vsaka enota ima par posebnih sposobnosti, med potovanjem pa lahko najdete ali naredite tudi različne pripomočke in artefakte z unikatnimi sposobnostmi. Tudi šefi s časoma napreduje in vsak od njih ima ločen skill tree, kjer jim na to dodelite različne pasivne in aktivne sposobnosti. Ker je govora o Copernikih, najverjetneje ne bo nihče presenečen, da so prisotne tudi čarovnije. Razrišite jih po principu tehnologije, vključujejo pa vse od standardnega čaranja okostnjakov ter ognjenih krogel, pa do višanja terena, izboljšanja baz ter še mnogo drugega. Že ena vredna omemba igre je na začetku omenjen humor. Ta ostaja enak, saj so na vse zadnje prenešene tudi naloge. Je pa zagotovo ena izmed stvari, ki je močno pripomogel k samemu uspehu igre. Pa povemo malo več o novostih, začenjaši pri cilju. To na samo igranje ne vpliva toliko, kot bi pričakovali, a vseeno prinese zanimivo novost, saj z nadarjenim ves čas pridobivate božje točke in prvi, ki jih doseže 100, zmaga. Druga večja novost sta klasi, ki sta dokaj unikatni. Škratje obožujejo sneg in izgleda kot majhni debeli bradati božički, nekateri od njih pa jahajo tudi na velikih pajkih, ki pljuvajo kislino. Za arahnofobijo ostanejo še vedno okostnjaki, ki so pač standardna rasa zombijev, uživanje umrlih ter podobnega. Ker so to bolj kot ne vse novosti, prejdimo na slabosti. Rivals je seveda prevzel tudi slabosti predhodnika, od katerih najbolj izstopa že prej omenjena umetna inteligenca. A k njej lahko tokrat dodamo še eno veliko slabost.
Kampanja je namreč celoten copy-paste iz Sorcerer King, praktično vse je identično. To pomeni, da se boste srečevali z identičnimi sovražniki, identičnimi nalogami, skriptiranimi dogodki in pač vsem, kar je bilo v kampanji. Res prosimo preveč, če želimo v samostojnem dodatku novo kampanjo. Očitno ja. Z grafičnega vidika je Rivals povsem identičen kot Sorcerer King, torej risankasti izgled. Delovanje je v večini primerov gladko, a sem se ob igranju s škrati srečeval s padanjem sličic pod 60, razlog čemu je bil predvsem sneg in z njim povezani učinki. Tudi skladbe ostajajo enake, so sicer čisto solidne, a vseeno ne bi imel nič proti kakšni novosti. Če torej vse povežemo v celoto, morda res ne dobimo unikatne igre, a Sorcerer King Rivals je še vedno dovolj dobro narejen, da igranje je zabavno in ne postane dolgočasno. Lastniki originalne igre imate na platformi Steam še 50% popust, kar je tudi edina stvar, zaradi katere vam ne odsvetujem nakupa. Je pa Rivals za novince v seriji zagotovo vreden nakup, saj vsebuje praktično vse, kar je naredilo Sorcerer King in Fallen Enchantress tako popularne. Ok, končna ocena. Sorcerer King Rivals dobi z moje strani 7-7, kot rečeno, gre za solidno strategijo in vrednega naslednika v seriji. S tem je današnji video pregled zaključen, vabim vas k branju pisnega pregleda, ogledate pa si lahko tudi naše ostale posnetke. Vidimo se spet prihodnje, do takrat pa lep pozdrav!